Ja, no, vprašanje je bilo pravzaprav takšno, kot ste vi vprašali. Ne? Zakaj je seveda ta medijski inšpektor ene kaznoval, drugih pa ne. Konec koncev imamo znameniti slogan I feel Slovenija in nismo še slišali, da bi bil kdo kaznovan zaradi tega, ker ga objavlja, ker piše o njem, ker ga nosi na majici ali pa pač kakorkoli sporoča to, da je prijel Slovenijo. Zdaj, ko smo govorili z inšpektorjem, je rekel, da pač pri I feel Slovenija gre za blagovno znamko, ki je prijavljena na uradu za varstvo intelektualne lastnine in da zato pač ni prišlo do globe. To ne spremeni zadeve, zadeva je nastala v Sloveniji in seveda, če bi se držali zakona kot pijanec plota, kar se bi mi zdelo seveda tudi neumno, bi ravno tako to šlo pod kazensko sankcijo, ne, na vsak način. Jaz mislim, da tudi parafraza I feel politics ali pa ne vem, če rečemo I feel minister Šturm, ne, zaradi tega seveda ne bi smelo priti do takšnih posegov politike oziroma oblasti v medije.